še dol. Nižji bod. Ko moraš nižji 4 metre. A še z igra vam prižgemo, ne? Ja sam z Ingrama. Gure palike. Puška, ki se imenuje Šermuli, uporablja se za streljevanje gumijastih nabojev, se pravi za odpiranje vrat ali kakšne druge ovire, ki se lahko s tem razbijejo. Tudi gumijasti naboj lahko je iz enega dela ali pa treh delov. Uporablja se tudi za streljanje CS-a, plina. Tam to bom pojka se pokazal, zdaj kaj ne. To je puška znamke Mosberg, ameriške izdelave. Je v obružitvi posebne enote milice za upad v objekte, za ulične boje in za odpiranje vrat. Se pravi, tam, ko so objekti zaprti, ne moremo odpreti, se to odpre s to puško. To se imenuje ključ za vsa vrata, ne? Imenuje se po domače pumparca. A pa često moram stanovanja, pa če vas nekaj čas nema. Šok bomba je moja tudi po domače mogatiška. Ta bomba je iz gume, gumirana je. Njen efekt je sledeči. Močen pok, velik blisk in mehna doza plina. Uporablja se za upad v objekte, za majhne prostore. Se pravi stanovanja, ali pa neke borane tudi. Zdaj zaprt prostor, ne? To bomo lahko videli. Ni sile. Bliska CS 1 z veliko koncentracijo plina uporablja se za razganjanje demonstrantov. Vse, ne? Torturirani borac, takle, ne? Vsi se nekaj ni šarili, ne? Hvala, da je nazaj. Se nejem neč. Ej, da je nazaj, da bomo videli, če je reza to. Pa Srajko, da je kusnil. Ma če je spuknil, pa da vedem... Se ga je čutit dol. A? Ne? Ga je čutit.
Je še, je še. No. Kaj, vožete, nekaj preveč povrta, kuvar. Zadeč, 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 Zvezda, proti vklopna, ampak on ga bo spasli, kar rad se ge zastreli. Znaš ta teren, ne? Bi rekel, da je to prvo par... Na vrh smreke, pa dol se je spusti bol. Tam je sobota zvezda, do štirih je bote bo. Ja. A boš to vaš sedel? Ha? Maj do stole bo pa kar je. To da se najbolji ne kralja. Zdaj da boš bolj. Ti ne jesa. On najmanj eno. On prav... Zorni del bolj. Kje je dole? Znači, ta male ljudi mine. Zdaj vano zame, ki mine. Kako težko bo, boš mišli. Ja. Tiko 15. 15 je ta, ja. Še je bili na pokak postavi. Ajde, moj kirsku. Pa se pa treseš, ne še. Pa še uno na to. Pače, kurva, ne trimo mo pred kamero. Dobro, da se bo. Težko. Dok pa sajem kad. No, no, čau, na pol prazno. Bil se prebil. Rubaren. Vzem se nima herpesa. Levo, prplit. Težko mer, ki mora zdaj spod iska sočo, ne? Težko na bliz, ne? Težko sigurno. Možda dve smer. Pet smer. Ha? Za trumno možda zmažen. Ukočijo, prv. Ukočijo. Da boš ukočil najprej. Ne pa doproba, ne nišan. Ne palcu makam. Palcu makam. Ko zgor palc daješ, ne? Kako imaš? Tega zelo ne, dol. Dajte palc. Zdaj ne už prestrego, ko me vrgi. Ko će vrgi? Ko će vrgi? Čisto vrgi, da se tiče, on će vrgi. Če bi bil tam? Vcev. Vcev. Tiste trak jo bo malo jebol. To bo on trak podolil. Metak, ti s trakom nima metka noto. Kaj? Ti ima posebej metka sakirano. Trak podolil, zdaj da povrvalka, bo se zabil. Čak, kar je vaki trebalo vrti. Ne, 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 Ja, pa trgati. Samo zdaj nemaš vse. Nemaš vse, imaš... Kumulativne ročne. Prav stran. Bravo mi je. Bravo! Dobra je. Kako ona... To je tak... Pa mino. Sredno pa vsi.
Šest babic, kilo otrok. Prosti, prosti, prosti. Levi merki, veš, Roman. Tile, ja? Kako bi šlo? Rane? Ne, to je trotilski eksplozij. Bolj levo. To imaš šibico. Šibice. Ne, to nijem gledal. To imaš šibice, fani. Zdaj ga rano, dej. Ja, glutni su.